začetek in bilo je silno gibanje. Osamljen drobec bledomodre barve v veliki kozmični temi. Naš dom. Prostor neprenehnega boja med silami zla in stvarjenja. Čisto vse, kar je na tej bledomodri piki, na edinem planetu, za katerega vemo, da omogoča življenje, je razpeto med nasprotja ljubezni in sovraštva, miru in vojne, veselja in žalosti, smrti in življenja. Vicinje so polne rožastih grozdov in njihov vonj sega do moje klopi minevanja. Na vodi so lokvani razprli svoje bleščeče liste, počasi se odpirajo tudi beli cvetovi. V ribniku se želve grejo na soncu. Njihovi trdi oklepi spominjajo na prvotne oblike življenja, ki nas popelje v daljno preteklo zemlje. Da so želve obstale, so morali njihovi predniki prestati veliko geoloških, klimatskih in meteoritskih pretresov. Morja so se sušila, gorovja so erodirala, vulkani so požgali pokrajine, a njihovega rodu niso uničili. Trenutno imajo sestanek na svojih listih, mirne, pripravljene, da odgovorijo še na tisočletja pretresov. Pregal sem breskev, prerezal sem jo z nožem in pod prsti začutil trdoto jedra. Njegova trda in bragotinasta površina me je opozorila na vlogo, ki jo ima jedro za prihodnost vrste, katerekoli. Pomeni rojevanje in umiranje, vedno znova, dan za dnem, včasih tudi v zelo sovražnih pogojih. Ko gledam to malo jedrce, pomislim na večnost. Občutim, da v rokah držim obljubo prihodnosti zasidrano v sedanjosti. Da bi sodeloval pri tem velikem, vesoljskem trenutku jedrce zakopljem v zemlji. Morda se bodo iz njega rodili potomci. Ko bo čas, bodo zacveteli in obarvali pomlad svojimi nežnimi roza breskovimi cvetovi. Njegove sadove bodo zaužili drugi ljudje. Tudi sama sem čudo skrivnosti življenja v njeni najbolj magični obliki, ki se v trenutkih brezčasja zapisuje sama od sebe. Sem skupek izročil in genskih zapisov. Kovačnici življenja so me skovali starši, pred njimi stari starši in njihovi starši in pred njimi vsi moji predniki. Včasih si želim, da bi bila nepopisan list papirja in bi se povsem sama v celoti skovala. A moram se priznati, da to nisem in tega ne morem. Ponižno ponosna se v spoštovanju oziram nazaj, zato da bom z enako mero odgovornosti nekoč tudi sama poskrbela za svoje potomce, za svoj rod. Spoštovano občinstvo, gospod ravnatelj Andrej Rutar, gospod župan Tadej Beočanin in drugi predstavniki občine Ajdovščina, ravnatelji osnovnih šol in predstavniki zavodov občin Ajdovščina in Vipava, starši, dijaki in ostali tukaj prisotni. Prisrčno pozdravljeni na zaključni prireditvi srednje šole Venopilon Ajdovščina. Leto je naokrog in prijazno nas vabi, da vsaj za bežen hip postojimo ob uspešni biri dosežkov, se z njimi pohvalimo in tako poskrbimo, da se naši uspehi zoprstavijo zobu časa.
K besedi vabimo gospoda ravnatelja Andreja Rutarja, da nas pozdravi in popelje v današnji dogodek. Izvolite. Dragi dijaki in zaposleni, lepo pozdravljeni na zaključni prireditvi naše šole. Ob koncu nekega obdobja radi pogledamo uspehe, rezultate, tudi padce in skladno z analizo načrtujemo novo pot. Šolsko leto se bliža zaključku, zato bomo danes glavno pozornost namenili največjim dosežkom na športnih in kulturnih področjih ter tekmovanjih in znanjem. Čestitam vsem, ki boste danes omenjeni za dosežene visoke rezultate. Čestitam tudi vsem drugim dijakom in zaposlenim, ki aktivno upravljate svojo vlogo učitelja in učenca ter predstavljate učečo se skupnost. Učenje se nikoli ne konča, ima le zaključene cikle, kot so šolsko leto, osnovna šola, srednja šola, fakulteta, različna obdobja v času zaposlitve. Učimo se vsak dan, tudi iz vsakdanjih situacij v življenju ali mogoče še najbolj iz njih. Življenje in učenje sta neločljivo povezani. Vsak življenjski cikl mine, nato se začne novo. Mine zaradi uhajanja vsakega trenutka posebej, zaradi časa, ki neprestano teče. Kako nam teče objektiven čas? Ali je odvisen od subjektivnega merilca? Relativnost časa se kaže že v naslednjem primeru. Če dvoriš lepemu dekletu, je ura kot sekunda. Če stojiš na žerjavici, pa sekunda kot ura. Einsteinova teorija relativnosti je pokazala, da ure, ki se gibljajo zelo hitro, tečejo počasneje. To so pokazali tudi eksperimenti. Brez tega dosežka bi danes sodobne navigacije, na primer, ki uporabljamo vsi v dvorani, ali ne uporabljali, ali bila natančnost precej omejena. Dijaki, vaša raziskovanja, ki izhajajo iz radovednosti, bodo ustvarjali nove dosežke v znanosti. Tako kot ste vsi dijaki zaposleni pustili pečat letošnjemu šolskemu letu, puščamo vsi manjše in večje dosežke znancem. Čas v tem velikem vesolju teče linearno, ne glede na subjektivnost merilca. Ne vem, ali je bil scenarij, po katerem se odvija in razvija vesolje, napisan na začetku ali se piše sproti. V vesolski schemi je naš planet ničkaj znamenit svet, ki kroži okrog ničkaj znamenite zvezde v ničkaj znameniti galaksiji. A ta svet je naš. To je prav, da se tega zavedamo. Prepričan sem, da z našim delovanjem vplivamo na trenutno življenje in prihodnost potomcev. Naj bo razvoj znanja in vrednot tak, da nam bo v korist in ne v pogubo. Še enkrat čestitam dobitnikom priznanj v letošnjem šolskem letu. Farani inu franke, tine naše pilonovske fare. Tako vam knez djav, nikar li ti novi, ampak ti stari učenjaki so djali, da človek je tako čudu poln, da spodobno inu resničnu se zamore najhen svet imenovati. Mavi, vi ste še mladci, kto pred mano sediste. Si misle ste, da veste več kusav skut Bog, si da ste z glavo skozi zid in ne hočete svoje stariše buhat in v njih lepi nauk poslušat. Cele dneve hočete sam na telefonah bit in v neumnosti špičt. Dan
sem slišal nadse tako govoriti. Tok smo lepi, tok smo genialen, tok smo cool, da je prav neroden, ful. Ma je še hujši, pilonovci moji. Naprej je bilo tako. Mi smo cvet inteligence, mi smo brez konkurence. Ma svet, križ Božji, ma slišiš ti tu, gospod Bog, kaj se tle vodi? Ma se, sam kaj je tem nadcem najvišji na sveti? Bet lep, bet pameten in v ful kul, bet polhnu soldu in ofertne šuline in v pantofelnenost. Moram jaz, to je Boha boječi pridhr, tem nepokornim mladcem povedat, katero delu Božje je na tem sviti najžlahtnejši in najčudnejši. Ljubezen, ljubezen je tu. Zdaj vam bom zapovedal eno preliho. Odi enha na denča. Enha od tistih ful cool fac. Mario se je bo zaljubil v eno objesno krščenco in po vsi sili hotel ta isto za svojo ženo med čez volo svojih starejših in v žlahte. Katerokoli drugo bi lahko bil dobil, ma ne. Mario je hotel lihto pjepo. Ma ta pjepa še šlišet nit na zan. Ma ne, nrdu, kar je to? Ma zan, luje stvar časti. Oa ne mogu dobit pjepo, ma kej če ne se zhodi, pe mari će mu krepu. Rekla ne, je dosti botu. Ma, to ne ustavilo Marjota. Pole, cirkvi, eno soboto, stav kop, rekla, ja. Zdaj življenje ni več sladko in pjepa drži na kratko. Malo kdaj pride ven iz svoje bajte in ej več tako svoje vecajte, kakor da ga bo hotlo biti liheno malo sram. Kaj se je zlodilo z njim, vam reč, ne znam. Poprej bi imel mislit in opet pozmeram pustit, svoje starejše poslušat. Zdaj je že prepozno. Mario se lahko hrima, ko svojih starejših ni buhov. Zatorej, moji mladi pilonovci, zandoht. Exhaleris cavitatibus, hoc commodi capiendum es. Ut rebus nostris recte prospicianus. Katiri svoje starejše ne trošta? Nigder sreče ne ima. Materni jezik se ne imenuje materni kar tako. Običajno so prav matere tiste, ki z nami spregovorijo prve besede, nas ljubeče toplo nagovarjajo in spodbujajo. Prvi stik s jezikom nas zaznamuje za vse življenje. Je jezik topline, ljubezni, sprejetja in varnosti. V nas vzbuja domačnost in udobje, s njim rastemo in preko njega doživljamo svet. Zaznamuje nas bolj, kot se zavedamo. Je jezik naše osebnosti, mišljenja, sanj in čustev, naše kulture in identitete, zato je prav, da o njem govorimo ljubeče in toplo, z besedami in občuti, ki smo se jih naučili od našega izvirnega učitelja, matere. Na tekmovanju iz slovenščine za Cankarjevo priznanje so tekmovalci letos razmišljali o dediščini identitete. Dediščina identitete je podoba posameznikove identitete,
je samo podoba, ki ne krati iz niča, ampak nastaja na ozadju izkušenj in sporočil predhodnih generacij. Zavedanje, spoštovanje in aktualizacija izročila, pa ne gre za evropsko dediščino ali za teme Cankarjevi besedil, so vedno priložnost za pot v razumevanje drugačnih svetov. Naše tekmovalke, ki so se udeležile območnega in državnega tekmovanja iz slovenščine za Cankarjevo priznanje, so se tudi letos odlično odrezale. Srebrno priznanje na območnem tekmovanju sta prejeli Zarja Bizjak in Tanaja Odar. Srebrno priznanje na državnem tekmovanju pa Maša Korečič in Tina Mozetič. Dobrata sta se zahiteli Zala Sedej in Sara Šantel. Vsem dobitnicam priznanj iskreno čestitamo. Še posebej se zahvaljujemo Tini Mozetič, ki je vsa 4 leta na državnem tekmovanju zastopala našo šolo z izjemnimi rezultati. Najboljice uspešnih letnjev so bile učiteljice Alenka Vigmar, Laura Brataševec, Mateja Ceket-Odar in Bruna Vuga. Se je od nekdaj dajalo posebno težo. To lahko razberemo že iz zapisov starih Sumercev. Začetki prvega sodobnega učenja tujega jezika pa segajo stoletje kasneje. Toda šele z 18. stoletjem je učenje tujega jezika postalo del uradnega kurikula evropskih šol ter postavilo temelje tradicionalnemu učenju tujih jezikov. Latinščino so počasi začele izpodrivati francoščina, italijanščina, nemščina, angleščina in številni drugi jeziki. Okorno učenje tujih fraz pa so zamenjali sodobni pristopi, temelječi na razvoju govornih, bralnih, pisnih in slušnih veščin. Iris Žiberno navdušuje melodičnost italijanskega jezika. Njegovo odlično poznavanje je izkazala z osvojitvijo srebrnega priznanja na državnem tekmovanju. Skrivnost italijanske kulturne dediščine je popeljala učiteljica Tatjana Kodelja. V šolskem letu 2018-2019 je skupina dijaki naše šole uspešno opravila mednarodni izpit iz francoščine deli. Na ravni A1 so se odlično izkazali Lara Likar in Neža Krašan Velikonja. Na ravni A2 Dana Rejc in Karolina Šavli, na ravni B1 pa Nika Kodelja in Neža Krašan. Poslušajo dijakinom in učitelju Samo in Farsuri.